smo najboljše prijatelje pa sošolca. Pa video igre se igrava pač tako skoraj vsak dan, ampak tako sam po eno uro, ne več. Da mi je že za 10 vodaš. Omejitve imam na telefonu, koliko časa sem lahko na njemu. Pa si vsak dan si prišparam toliko eno urco, da sem lahko skupi. Video igre so mi všeč zato, ker lahko delam ful stvari, ki jih v pravem življenju ne moram delati. Dirkam z avti. Imam ljubljenčke, ki ne obstajajo. Pokemone. Pač všeč so mi oboje igrce, a ne? Te, ki fizično nekaj delaš in tiste, ki sediš. A ne, pač oboje so mi zabavne. Po eni strani vadaš, po drugi strani se pa utrudaš, a ne? Meni je pa oboje všeč. Rad jih igram zato, ker vmes malo telovadim. Nerad jih pa igram zato, ker telovadim pa. Pač to mi ni prav tako ful telovadbo všeč. Sem naprej. To igro sem igral sam en. Pa mislim, da sem jo igral drugič. Mi je malo počas tekel. Hitrej. Je zgrešil kakšen skrit kovanček. Pa na konc je malo počas in na konc se raztegnil. Če bi imel veliko za narediti za šolo, bi prvo naredil vse za šolo, pa bi šele igral igrce, drugače jih pa vedno, če nimam na roke. Več telovadim zdaj, ko imam te igre.